Ja, res, najboljša predstava igralsko, ampak to je, mislim, da z glavami smo koncentracijo, kot sem povedal pred tekmo že, da bo treba koncentracijo držati visoko in danes smo od prve točke se držali plana, mislim, da skoraj do zadnje, v tretjem setu na koncu, morda malce popustili, ampak potem, ko je bilo spet potrebno, ko se je nasprotnik približal, smo spet zaigrali, kot je bilo treba.